Gledate oddajo Klepet ob kavi. Zgodilo se je na meditacijskem tečaju in sicer ena od udeleženk, občudovala sem jo, pa sem jo spraševala, odličen dih, odličen fokus, vrhunska drža. Kaj pa vi počnete v življenju? A že redno meditirate? In je odgovorila, ne, jaz ne meditiram, jaz sem zdaj prišla k vam, da se naučim meditirati, jaz pa kvačkam, to pa res. In sem rekla, pa to vam je meditacija. In verjetno ste tudi sami ugotovili, koliko ljudi v teh časih je začelo plesti, kvačkati, ustvarjati. In to je tisto, kar nas ohranja pri zdravi pameti, in to je tisto, kar nam izboljša fokus, to je tisto, kar nam ponuja kvaliteto življenja in zdaj je čas tega. Sama se te veščine nisem naučila strani mame, babice ali kakšnih drugih prijateljic, zato pa sem se odločila, da se jo vendarle naučim ravno zdaj. In evo, v moji družbi je Suzana, pozdravljeni, dobrodošli. Živjo. Danes me boste naučili kvačkati, sicer pa imamo cel dogodek, se pravi, z ženskam se bomo skupaj učile kvačkati in bomo kvačkale skupaj, se družile, pogovarjale, tako kot je to treba, in to je posebni ženski dogodek, ne? Ja. Se ga veselim. Jaz bom danes povedala, kako se dela kapo, ker je glih tak čas. Vidim, da vam kapa zelo pristoja. Hvala lepa, hvala, ker ste opazili. Tele kape si ne obetam, da jo bom že kar danes znala narediti, ne? No, to ja, ampak bomo počasi začeli, pa bo šlo, a ne? Tako. Zdaj za začetek omenila sem meditacijo. Kako pa sami gledate na to kvačkanje? Dejansko tako gledam, da je to meditacija in zares je. Ni meditacija medtem, ko se učiš nečesa novega, enega novega postopka, enega novega kroja, ampak je pa potem, ko začne to rutina postajati in takrat pa je to joga ali pa meditacija in res se sprostiš, odklopiš misli in je tako kot hoja ali pa tek in zares pomaga, no. Pomagam. Zdaj, danes kvačkamo. Kvačkanje, pletenje, to ni isti šmor, ne? Ne. Kvačkamo z eno tako kvačko, z eno, kadar pa pletemo, imamo pa vsaj 2 igli, ne? 2, lahko so tudi 4, če je nogovica ali pa kapa, ampak kvačkati je zato lažje, ker je pač ena sama. Kvačka. In kvačkati je lažje. Ja, to nekateri pravijo, da je, ampak jaz mislim, da je tisto, kar te bolj potegne, no. Recimo, včasih imaš rajš, jaz imam, no, rajš pletenje, pa pol rajš to delaš, čeprav to pol sploh ni razlike, delaš eno in drugo vsega pol. Sam da padeš v ritem, da padeš v flow. Ja, to pa res. Odlično. No, jaz še ne bom padla v flow, ker se bom šele učila tega, ne? Ampak vendarle, kape take so čudovite, fantastične, sami si jih lahko naredimo in kje je začetek? Kvačko moramo imeti, to je dejstvo. Ja, kvačko pa prejo. Na ovitku odpreje piše, katero številko kvačke moramo imeti. Zdaj, če mi vemo, recimo, če že vemo, vi še ne veste, da delamo bolj čvrsto, trdo, takrat lahko vzamemo malo večjo številko kvačke. Če pa zelo rahlo delamo, jaz zelo rahlo delam, takrat pa je lahko malo manjša številka kvačke, pa do istega rezultata pridemo. Potem zelo priporočam, da se uporabljajo naravni materiali. Zakaj bi se človek matral, pa sintetično kapo delal, saj sintetično kapo dobiš v vsaki trgovini, zakaj bi se še s tem matral. Potem tisto, kar ti je res všeč, a ne, če so ti barve všeč, če so ti materiali všeč in ko delaš kapo, je zelo pomembno, da ti je na koži nežno in prijetno, ne grobo in nekaj, kar bode, ker ti pač nikoli ne boš dal nase in to ne maramo, a ne. Kapo sem zbrala pa zato, ker so določene težave, kadar se lotiš delati kapo. Zdaj, jaz jo, možno je pač začeti tukajle na vrhu, lahko tudi od spodaj gor, ampak jaz vedno začnem na vrhu in pleteno in kvačkano kapo. In jaz sem danes se odločila, da bom povedala, kako se dela kapo v spirali. Se pravi, tukajle sem prav za nalašč tako delala, da se vidi ta spirala.
Ne? Fibonacci. Tako je, super, kaj vse veste. In to bo tudi na energijski ravni dejansko delovalo kot nek vortex, da se bomo povezali z višjimi vibracijami. Super, wow. Skratka, jaz sicer v tem trenutku nisem o tem razmišljala, kar vi, ampak mi je ful všeč, tudi prav Fibonacci. Ampak pri kapi je vedno problem, ko delamo tale stik zadaj. Tale stik bom pa na drugem primeru povedala, kjer pa ni spirale. Se pravi, tukaj ni spirale, delamo kroge in krog se stika na določeni točki in spet se stika in tako naprej. In vedno pri tistih, ki še ne znajo, je problem tale črta, ki se čist malo vidi. To se čist malo vidi, Suzana, zdaj pretiravate, to se nič ne vidi. Ne moramo čisto že narediti, če ne, nimamo radi tega izdelka. Moramo pa zares vzljubiti ta izdelek. Zaradi tega smo natančni, ne. In pač nočemo ne po stran črte, ne cikcak in zaradi tega smo se odločili, da gremo v spiralo. Gremo v spiralo in gremo kvačkat. In zdaj bomo to naredili. Odlično. Skratka, začeli bomo klele gor. In to sem pač kar zbrala najlažji možen način, zato da ne bomo se že tako ubijali s kakšnimi težavami. Jaz imam tukaj le načrt, sem ga narisala in so tele ovali, tele elipse pomenita dve verižni petli, se reče, dve verižci. Mi takole začnemo, no, ko ste začela, takole zmeri položimo nitko na mezinc, odzadi pripeljemo, okrog kazalca uvijemo, pred palec uvijemo in v tole zaresco stisnemo. Potem pa, čakajte, vse vam bom pomagala. Vredo, ja. Nič bati. Potem pa, tukajle noter v tole zanko damo kvačko, zagrabimo in gremo nazaj v zanko, pa s palca dol. In tako dobimo prvo zanko. So še drugi načini. To je šele zanka. Ni še niti ena verižica, niti druga, ampak zanka. Sej bo. No, potem si navijemo malo na kazalec in tukaj... Ja, sej nič prehiter, ker Sej to. Sej bomo počasi. S tema dvema prstoma primemo tale vozel, ki ga imamo, ker tako najbolj obvladamo pol delo. Mi pa s kvačko takole, no pa vam bom prvo zanko jaz naredila. Takole ovijemo in potegnemo čez. To je samo pri prvi. To je pa zdaj že prva tale verižica, tale. Prvo jaz vedno z rdečo označim. In še eno naredimo, dve naredimo. Se pravi, ena, dve, zdaj imamo pa že druge vrste. Se pravi, tem drugim se reče zdajle najprej goste petlje. In ko imamo mi takole dve petlji, v prvo od teh dveh zapičimo kvačko, zagrabimo nitko, jo izvlečemo iz podlage, imamo tukaj dve petlji, na kvački, se jih vidite, a ne? Uvijemo in čez obe potegnemo nitko. In spet v isto točko zapičimo, izvlečemo, ovijemo in potegnemo čez. A bi poskusila? Ja. No, ker se zdajle 1, 2, 3, 4... Drugače, jaz učim meditacijo ljudi, ne, tako da mislim, da je to bolj moja možna točka, ne. Dobro, bomo upoštevali. Se pravi, vi na levo ovijete nitko, dvakrat na kazalec, potem pa zapičva v tole točko, zagrabva, zvlečeva čez, imava dve zanki, ovijeva, pa greva čez. Ja, super. No, lahko poskusiva, ne? Kaj se pa zamudimo? Anade. Torej, najprej dava tako, ne? Super, potem tukaj povlečeva gor. Takole. Ja. Hop, pa smo. Zdaj pa ta palček, prsta, držita tole tukajle spodaj. Tukaj spodaj. Tole, kar že imamo narejeno. Tako. Dobro. Zdaj pa mi zapičimo semle noter. V eno prejšnjo. Ja, sam zapičimo. V tole?
Sam da vas vidim. Tukajle, točen tukajle. Aha, se pravi tukaj. Ja, Ja, z vaše strani. ja, Ok, tako, zagrabimo nitko zagrabimo. in gremo čez obe ti dve. Lažje gremo, če bomo takole, ja. Aha. Evo ga. No, ja no, prva poteza. Vem, malo Ja. se je zateknil, bom jaz rešila. Ja, Aj prav? prav. No, Jej, ampak odlično. to je pa res, ja, prva poteza pa ni slaba. Super. Ja, ne. Še trikrat bom profi. A ne? No, tako je, tako to gre. Ja. Zdaj smo te tanijske delali, ki se jim reče goste petle, zdaj moramo pa začeti polšibične. Polšibične pa najprej ovijemo, a se tole vidi, ovijemo okrog kvačke, pa spet v tisto točko isto zapičimo, izvlečemo, pa imamo 3 zanke na kvački, ovijemo in gremo čez vse 3. Najprej. Zdaj pa počasi bomo šli pa tukaj po tej poti, pa okrog, tukaj bomo zdaj zapičali, spet ovijemo, tukajle zapičimo, In polžek raste. tako. Odlično. In gremo čez obe. Takole počasi spiralo delamo. Zdajle imamo polšibične, potem pa šibične, ampak jih delamo po več v isto točko, zato da dobivamo širino. Tako. No, Odlično. Mi si bomo tale trenutek preverili. Ja, na telefonski liniji imamo mojo prijateljico Katjo, ki mi je rekla: Jasmina, ti res moraš to ženske naučiti. Naredite en dogodek, midve hčerko to delava in tukaj je fajn. A ne, Katja, kar sama povej. Zdravo. Kvačkanje je zame res prav posebna meditacija. Se mi zdi, da je to zame meditacija, ko se moj najbolj umiri. Ja. Veliko bolj kot takrat, ko se usedem z namenom, da bom meditirala. Moj se umiri medtem, ko ustvarjam makrame ali pa ko kvačkam. In to je pravzaprav tudi en zelo lep prostor in čas, ki ga delim s svojo 9-letno hčerko. Tudi ona neizmerno rada kvačka. In ko se spraviva skupaj, vzamemo svoje kvački in po ovnici, je to en zelo prijeten čas, ki ga preživljava skupaj. Da sva v miru, povezani, hkrati vsaka v svojem ustvarjalnem procesu. Wow. Hvala, Katja, ker si to podelila. Katja in Korjanka Zarja sta moji gaji tudi pred kratkim naredila eno čudovito, krasno kapico. Tako da, evo, zdaj naslednjo bom pa že sama znala, ne? ja, saj to. Ja, samozavest serijsko! Ja, super. Res se veselim tega dogodka, predvsem zato, da se bomo ženske malo podružile skupaj. Sicer pa vi imate tudi knjige na to temo, kako, kaj, zakaj, na kakšen način. In se mi zdi, da je to nek nova joga, no? ali pa nova vrsta meditacije, ali kakorkoli. Ker marsikdo, ki sliši besedo meditacija, se ustraši. Ja. No, tukaj se ni treba ustrašiti. Ja. To je čisto malo več kot hoja. Hoja je ritem, a ne? Ponavljamo. In to nas čisto umiri. Kvačkanje je tudi ritem. Res je, da se moraš najprej čistih osnov naučiti, potem pa ritem. In v bistvu lahko delaš samo kvadratke, pa dekco narediš in se super umiriš. Super umiriš. Ja. In še nekaj si narediš. Ja. Krasno. Ne vem, če ste seznanjeni na Valdorfski, tam veliko kvačkajo. Res je, ja. Imam kar kakšno punčko, pa tudi fantka od tam, tako da jih tudi jaz še dodatno učim, ker imam še kakšne bolj take ideje, ki so njim izziv. Wow. Takole, no, mi smo od predstavnika, predstojnika, ravnatelja, ne vem, kakšen naziv točno ima, direktorja, gospoda Iztoka Kordiša, tudi slišali, ko je bil tukaj, zakaj je to tako pomembno, zakaj pravzaprav njihove učence tako spodbujajo k temu. Pa poglejmo. Dejansko, da ta ročne spretnosti in tako fino motorika, da zelo vpliva na razvoj možganov. Se pravi, to, da mi nekaj počnemo, lahko je to zdaj umetniško delo ali pa samo rokodelsko delo, ampak glavno, da nekaj z rokam počnemo, da posebej otroci od zgodne faze naprej,
da potem to tudi potem vpliva na to, da bodo sposobni plačevati račune in še kaj drugega delati, naprimer, ne. Ampak dejansko, da krepi eno tako zdrav razvoj, to, kar skozi govorimo, zdrav razvoj osebnosti. Kvačkanje je na Valdorfski šoli zelo popularno. Tudi kvačkanje, čeprav ne samo, potem, če se to neki hecamo, tam pa sam kvačkajo, pa malo poluk letajo, to ni daleč od tega. Mislim, da zdaj danes je glavni problem razvoj volje. In to se pač na različne načine lahko dela. Tudi čez umetnost, da mora on skvačkati ali pa se štrikati eno nogavico, to je pač potrebna ena volja, eno znanje, ampak tudi dela. To moraš ti toliko pa toliko 100 teh istih gibov narediti. Tako kot pomesti v vogal, to tudi zahteva neko natančnost, pa neko angažiranost predvsem. Tako in ravno zaradi tega organiziramo, seveda na čelu z gospo Suzano, tale krasen dogodek za ženske, kjer bomo skupaj kvačkale in se učile te nove veščine. Pridite tudi, če že znate, samo zaradi druženja. Tudi to je več kot odlično, boste lahko še pomagali kateri drugi. Sicer pa mene osebno resnično je presenetil tale seznam stvari, nekih tistih pozitivnih učinkov, ki jih kvačkanje prinese s sabo, od tega, da dejansko na hormonski ravni pride do tega, da se kortizol, ta stresni hormon, zrihta in tudi kognitivne funkcije perfektne, zmanjša se tudi bolečine pri artritisu, matematične spretnosti pri otrocih se dejansko izboljša, tako da lahko pridete tudi s svojimi otroki in še bi lahko naštevali, torej deluje res terapevtsko in ni zdaj to nek drag šport, da bi človek rekel, je nekaj, kar lahko storite doma in je nekaj, kar je krasno. Zelo sem hvaležna, Suzana. Takala kapica, v koliko času en tak človek, ki že malo pade v ritem, lahko naredi? To je v bistvu v enih 2 urcah imaš narejeno. Sam polka pa v kraske daješ gor, je pa še malo časa. Ker v bistvu tam ti pa užitek dela, tam je pa to, kaj bi še dal za to, da bo skupaj pasali. In tam pa je malo več časa, ampak je pa več užitka tudi. Tale moja kapica, ki jo imam zdajle gor, verjetno je kar nekaj časa zahtevala, ne? Ja, zato, ker zlagaš, kaj boljš gre skupaj, pa kjer gumbek, pa ne vem kaj, vse sorte. Zelo mi je žal, da nisem se kvačkanja lotila mogoče v nosečnosti. Zaradi tega, ker bi skvačkala kaj za svojega otroka, hkrati bi bila pa primir in umirjena, ker nosečnice morajo bolj počivati, ne? Ja, no, odvisen. Kakšna more zelo, kakšna pa ne tako, no. Ampak je pa dober, jaz sem tudi moji hčerki naredila, kaj je bila majhna, no, takrat je želela, vse živo. In sešila, in skvačkala, in spletla, in sinu, no. Je to lepo, no, pač to je en del energije, ki jih daš tudi njim, ne. Svojim lastnim otrokom. Čudovito. Suzana, hvala, da ste ustvarili vse te knjige, ker učite ženske in zares se veselim tega dogodka. Vi, spoštovani gledalci in gledalke, pa si lahko pogledate na klepetobkavi.si, katera vsa predavanja, delavnice lahko torej spremljate kar od doma in na katere lahko torej pridete v živo. Vsi že hrepenimo, da se skupaj podružimo in evo, preverite na klepetobkavi.si pod zavihkom dogodki. Med drugim objavljamo tudi, kdaj gremo v Bosno, kdaj gremo na Iš in letos poleti pripravljamo tudi novost in sicer družinski tabor, družinske počitnice v naravi, kjer se bodo zagotovo dogajale tudi takšne in drugačne stvari, ki spodbujajo torej razvoj naših spretnosti. klepetobkavi.si